In dobrodošli spet nazaj v mojem kotičku. Jaz se sam na hitar javljam, sam toliko, da povem ljudem, še sem živa, ampak moji videi so trenutno zelo neobstoječi. V tem trenutku sem rekla, da postavim na hitar sam malo, kaj se dogaja, zato da vsi, ki ste me spremljali in ki me boste spremljali, da boste vedeli, da živim. Ampak da sem tako zelo zaposlena, da predvidevam, da itak razumete, glede na to, da veste, da sem mamica in da pač... Če ste spremljali prvič mamo tudi, prvič mamo oddaja, Mercatorjeva oddaja, najem soseska, pol boste ste videli, da pač biti starši res orang služba, ki jo rada upravljam, ampak ima zelo velik izzivov. Kje sem trenutno, če sem lih pri em soseski, no v tem trenutku se je zaključil ta projekt, tako da jej, ful vesela, ful lepo je bilo to delati, lepo je bilo deliti naše zgodbe družinske z ljudmi, ampak hkrati je bilo pa tudi kar naporen vlogati, hkrati z vsemi ostalimi obveznostmi, pa potem pošiljati material, pa tako naprej je bil kar izziv, no, včasih. In smo se mogli z Janom res fajn zorganizirati, da sva našla čas. Zato ful hvaležna, da smo imeli ta projekt, ful hvaležna, ne joka svet, joka in drug otrok, ok. Ful hvaležna, da smo štartali to, da smo delili te zadeve, da imamo te res lepe spomine posnete. Ampak hkrati je pa tudi, sem čutila, da je že čas, da se to zaključi v tem trenutku in da pač se mačka. Aha, ok, zdaj pa je svet. Brbo. Ja, ok, jaz sem na drugi lokaciji in nadaljujem od tam, kjer sem ostala. Hotla sem vas pozdraviti. Živjo! Hotla sem vas sam v bistvu obvestiti, da se bojo moje videi še nadaljevali. Za vse, ki ste se naročili, pa za vse, ki ste se naročili tudi predvsem zaradi najine poliamornosti in tako naprej, brez skrbi, tudi ta tema še pride. Imam v bistvu že posneta dva videa tudi na to temo, ampak moje kapacitete trenutno so zelo omejene. Moj čas, moja energija, tako da ne pridem do tega, da montiram. Pridejo videi, ful imam enih idej. Ena od stvari, ki mi je ful pomembna v tem trenutku, je to, da naredim malo raziskave, kako je z otroci v poliamornih družinah. Tako da mečkam knjige berem, malo po netu brskam o teh stvarih. Potencialno bom tudi kakšen video na to temo posnela. Zelo verjetno, da bom, no. Gremo prvič na morje, prvič orang morje z letalom v Grčijo, s svitom. Ja, cool bo, fajn bo. Sodelujem z enim ful fajn društvom zdaj. Društvo Lojtra, followajte na Facebooku. Ki dela res čudovite stvari za naravo in za okolje in za skupnost in za tako. Jaz sem v bistvu vodim njihove objave na Facebooku itd., pač sem njihov PR. Jih promoviram in z velikim veseljem to počnem. Tako da to je tudi ena nova stvar v mojem življenju, ki mogoče se bo še razvijala naprej, bomo videli, kako bo. Počasi bo šel svet v vrtec septembra, tudi na to se že pripravljam, delam pač mentalne priprave in mislim, da nam gre ful dobro, mislim, da se bo svet zelo lepo vklopil. No, okolje, ker je res socialen otroček in vse to. To je to, mislim, da sem povedala recap stvari, dogajanja, to je to za enkrat. Želim si spet ustvarjati, želim si spet objavljati. Se pravim, res mi kreativnost dela zelo, ampak omejen čas, omejena energija in mamica sem. Ok, hvala, ki ste bili z mano, hvala, ki ste se družili spet z mano v mojem kotičku. Lepo se imajte, pa se vidimo naslednjič. Ciao!